Okay, thanks. So we are coming from Croatia to Slovenia. Gospod Ribič, bi kar vas povabila k besedi. Thank you very much. In the beginning, I will, dear ladies and gentlemen, I will apologize and I will continue in my mother language in Slovenian. Moje ime je Andrej Ribič, prihajam iz največje slovenske elektrodistribucije iz Elektra Ljubljane. Zdaj prehajamo iz mednarodnih tem na lokalne teme. Distribucija je pač v vsaki državi lokalna tema in tukaj mi je žal, da ne vidim v auditoriju predstavnikov oblasti, predstavnikov raznih agencij, ki bi morda, katerim je več ali manj namenjena moja prezentacija. Distributori to problematiko bolj ali manj poznamo. Moram reči, da je za vsa distribucijska, da usredotočil se bom predvsem na, ni prezentacije. Osredotočil se bom predvsem na problematiko Elektro Ljubljane, vendar verjamem, da je več ali manj ista, enaka za vsa distribucijska, za vsa distribucijska podjetja. Distribucija predstavlja ožilje energetskega in tudi industrijskega razvoja, napaja vso industrijo, prenaša življenje, kisik v domove, v tovarne in zato je razvoj tega omrežja po mojem mnenju precej pomemben. Prej nisem dober razumel odgovora, ki ga je dal minister na vprašanje, kaj nam primanjkuje časa ali denarja. Kakor sem razumel, je minister o času ni odgovoril, odgovoril je pa, da denarja, kakor sem jaz razumel, pa me oprostite, če sem narobe, da denarja je še zaenkrat dovolj. Jaz mislim, da bom poskušal potem tudi povedati, da nam v zadnjem času primanjkuje in denarja in časa. Če bi me nekdo vprašal pred 15-imi, 20-imi leti, v kakšnem stanju je slovenska energetika, slovenski sistem energetski, bi rekel, da v zelo dobrem. Takrat smo bili, mislim, da lahko rečem, da kar v vrhu evropske energetike, danes se je pa situacija zaradi krize, kar precej, mogoče tudi zaradi naše neumnosti, precej spremenila. Danes smo vsi govorimo o pametnih omrežjih, o smart gridih. Ta pametna omrežja so, hočete ali nočete, tukaj. Pogojena so bila z razvojem informacijsko-komunikacijskih sistemov z odprtjem trga. Elektrika je postala tržna dobrina in kot taka se danes tudi obravnava in podaja. Vse skupaj je povzročilo, je elektrosistem postaja, distribucijski sistem zaradi tega postaja bolj kompleksen, težje obvladljiv in zato zahteva večja vlaganja kot prej. Vendar sistem, to se pravi jedro sistema, hrbtenico še vedno predstavljajo daljnovodi, kakršni pač imamo, nizko, srednje in pa visoko napetostno omrežje. In to omrežje ni tudi v najboljši kondiciji. Pri načrtovanju investicij se soočamo, moramo upoštevati razno zakonodajo, predpise, ki je energetska zakonodaja, da ne naštevam vsega, potem prostorska zakonodaja, ki je v naši državi precej toga, rigidna, z umeščanjem energetskih objektov v prostor izgubljamo veliko časa. To je bil odgovor ministru na čas in če bo šlo tako naprej, mislim, da bomo kmalo v veliki časovni stiski pri obnavljanju distribucijskega omrežja. Potem so tukaj kriteriji in metodologije načrtovanja omrežji, katere moramo upoštevati, študije, ki so predvsem za slovensko distribucijo zelo pomembna, REDOS,
ki jo pripravljajo že vrsto let, mislim, da več kot 40 let na inštitutu Milan Vidmar, razni elaborati. Cilji načrta razvoja omrežij pa so več ali manj v vseh državah enaki. Zadoščati porastu porabe električne energije, zagotoviti dolgoročno tehnično in ekonomsko optimalen razvoj omrežja, potem zagotoviti varnost obratovanja, potem to se pravi obnavljati do trajanja omrežja in pa predvsem okoljski moment, ki je v zadnjem času vedno bolj pomemben. Zdaj bom pokazal primer napajanja Elektro Ljubljane. Tukaj vidite 110 kV omrežje glavnega mesta in vidite, da je še vedno radialno napajano, da ne zadostuje niti osnovnim zanesljivostnim kriterijem. Tukaj nimamo niti izpolnjen en minus ena kriterij. Vidite, da tukaj manjka zelo pomembna bi bila izgradnja dokončanje južne zanke, to se pravi povezavo RTP Vič in pa Polje. Gremo naprej. Na tej sliki vidite, da je Ljubljana še vedno otok, da imamo še vedno 110 kilovoltno omrežje in takih primerov bi lahko našteval še precej. Elektro Ljubljana je edina distribucija v Sloveniji, kjer imamo še vedno nekaj 35 kilovoltnega omrežja, ki pa upam, da se bo v kratkem času zamenjalo. Še nekaj primerov, nekaj podatkov suhoparnih. Tukaj vidite, da je praktično že za tri četrtine območja Elektro Ljubljane ni več razpoložljive moči. V začetku imate letnice razdaljenih transformatorskih postaj, vidite starost, najstarejše razdaljene postaje pa segajo tja v obdobju med prvo in drugo svetovno vojno. Tukaj je nekaj podatkov o velikosti mesta Ljubljane, ki predstavlja približno eno tretjino velikosti distribucije Ljubljane, Elektro Ljubljane. Vidite, da je Elektro Ljubljana se lahko po energiji je primerljiva z manjšimi distribucijskimi podjetji. Potem tukaj imate enake podatke za celotno distribucijo Elektro Ljubljane. Elektro Ljubljana je po energiji skoraj dvakrat večja od povprečnega in skoraj štirikrat večja od najmanjšega distribucijskega podjetja. Ta tabela vam prikazuje povprečno rast porabe v zadnjih desetih letih. Ne glede na to, na zadnje obdobje, kjer se vidi viden učinek gospodarske krize, je bila povprečna rast porabe še vedno dobra 2%. In zdaj, če grem nazaj na sliko, ki vam prikazuje rast v zadnjih 40 letih, vidimo, da se ne glede na krizo, jaz sem optimist in mislim, da bo krize tudi enkrat konec in da bo krivulja podobna tej. Tukaj se vidi obdobje osamosvojitve in pa obdobje zadnjih parih let, kjer je ta upočasnitev še večja. Vidimo, da se ne glede na to, da se trend podvojitve porabe zgodi vsakih 25 let. Tukaj vidite, kaj pomeni porast porabe za 1%, to se pravi pomeni podvojitev bremena v 70 letih, potem 2% porast pomeni podvojitev bremena v 35 letih in 2,8% porast v 25 letih. Še podatek, ki je mogoče tudi alarmanten, potrebe, to se pravi po sredstvih, tukaj imate potrebe, načrt razvoja omrežja in pa realizacijo, vidite, da praktično v zadnjih letih precej zaostaja za potrebami. V desetih letih je
se je nabrala že približno za 180 milijonov zaostanka. Ko se pogovarjamo z našimi lastniki, večkrat pri tej problematiki naletimo na gluha usesa, dostkrat nas odpravijo z, pač, z pač besedami, da, je, da napihujemo, da je načrt razvoja prenapihnen, vendar jaz mislim, da temu ni tako in bojim se, da se nam bo ta luknja, ki jo zdaj ne znamo nekako zapolniti, poznala čez nekaj let. Tukaj še prikaz investicijskih vlaganj na področju Elektro Ljubljane. Kot vidite, je bil v sredini med letom 6, 7 in 8 v času Zlatih krav, so investicije skoraj dosegale plan. Vidite stolpce, krediti rdečo, z rdečo barvo so označeno krediti, ostalo pa so lastna sredstva. V zadnjih treh letih za investicije ne uporabljamo več kreditov, uporabljamo samo lastna sredstva. Trajanje vključevanja zahtevnih energetskih objektov v prostor, kot sem že prej rekel, traja zelo dolgo, od 10 do 15 let. Mislim, da na tem področju zaostajamo in če se bo trend nadaljeval, mislim, da ima to lahko daljnosežne vplive tudi na celotno slovensko gospodarstvo. Zdaj upam, da prej, se pravi, minister je, njegova izjava je bila zame dokaj optimistična. Jaz mislim, da smo v Sloveniji, da je na področju energetike nas čaka kar precej, pričakujem od vlade precej jasnejšo politiko, kot je bila do zdaj. Mi nad sabo imamo blok 6, ki nam bo vzel veliko sredstev tudi za potrebe in za namene distribucije, ampak vseeno upam, bi zaključil z optimizmom. Jaz mislim, da smo se nekako vedno znašli in upam, da se bomo tudi v bodočnosti. Hvala. Rekli ste tudi, da se bojite, da bo to pomankanje vlaganj v preteklih letih imelo določene posledice. A lahko ostanemo brez elektrike? No, globalno ne moremo ostati brez elektrike. Lahko pa ostanejo brez elektrike področja, večja področja. Že zdaj se nam dogaja, naprimer, da ne moremo zadostiti vsem potrebam industrije. Tak problem smo imeli v Semiču, v njihovi industrijski coni in ob takem tempu in ob takih sredstvih se lahko to dogaja še bolj pogosto. Tako da ni nevarnosti, da ostanemo vsi brez elektrike, lahko bo pa kvaliteta oskrbe bistveno slabša, kot je sedaj. Kajti v Sloveniji smo navajeni kar na, mislim, da imamo na dobre standarde, dobro oskrbo, tako da se bojim, da lahko tukaj nazadujemo. Pa je mogoče ta val investicij zdaj nenadno zagnat? Zdaj rekli ste, tudi prikazali ste, da investirate brez kreditov, se lahko zadolžite, pa pač investirate malo več? Elektro Ljubljana, kot sem vam pokazal na enem izmed slajdov, se je v preteklosti preveč zadolžila. Zaradi tega se zdaj ne moremo zadolžiti. Tukaj moram na žalost reči, da nam je ta kriza, ki jo imamo zdaj v Sloveniji, saj distribucijskim podjetjem, gre nekako na roke. Zaradi tega, ker industrija ne raste s takim tempom, kot bi morala. Kajti, če bi industrija napredovala tako, kot je prej, jo mi ne bi mogli več servisirati. Tako pa v tem času se mogoče se bo, smo si rahlo opomogli, odplačujemo kredite in jaz mislim, da bomo za naprej bolj pripravljeni, vendar v takšnem tempu, kot ga pričakujemo, mislim, da bo država morala nekaj urediti in ponavadi so ukrepi
prizadenejo predvsem potrošnike. Uh-huh. To mislim, da se bo tudi v prihodnosti zgodilo. Cena električne energije je zaenkrat še kar precej ugodna. Jaz mislim, da se bo ta trend čez nekaj let drastično obrnil navzgor. Uh-huh. Okay. Hvala.